Drage gledalke in dragi gledalci, dober večer. Pozdravljeni v oddaji Signal, kjer govorimo o aktualnih izzivih, s katerimi se sooča človeštvo. V tokratni oddaji se bomo posvetili Zvezi NATO ter njeni vlogi v današnjem svetu. Zveza NATO je bila ustanovljena leta 1949 z namenom ščitanja miru in svobode ter zagotavljanja varnosti svojih članic prek skupne obrambe. Z leti se je zavezništvo razširilo na 31 držav članic in igralo pomembno vlogo pri reševanju konfliktov ter spodbujanju stabilnosti. Vendar pa se NATO sooča tudi z mnogimi izzivi, kot so geopolitične napetosti, vprašanje proračuna ter nove varnostne grožnje. Kljub temu pa je NATO še vedno ključen akter na mednarodnem prizorišču, ki igra pomembno vlogo pri varovanju miru in stabilnosti v svetu. Kot vedno smo v studio povabili skupino strokovnjakov, ki nam bodo predstavili svoje poglede in mnenja o Zvezi NATO. Nocoj so z nami. Dr. Vladimir Prebilič, profesor na Fakulteti za družbene vede Univerze v Ljubljani. Dobar večer. Dobar večer. Gospod Tone Kajzer, nekdani veleposlanik pri Združenih državah Amerike. Dobar večer. En lep dobar večer želim. In gospod Jelko Kacin, nekdani veleposlanik pri Zvezi NATO. Dobar večer. Dobar večer. Doktor Prebilič, kaj so cilji Zveze NATO in kako so se spreminjali skozi zgodovino? No, pravilno ste že uvodoma ugotovili, da je NATO nastal zaradi potrebe, varnostne potrebe, ki je tedaj bila zelo pod vprašajem. Namreč, če se zavrti film v letu 1949 in pred njim, potem je popolnoma jasno, da se je Zahodna Evropa znašla pred tedaj zelo jasnim nasprotnikom, to je bila Sovjetska zveza in tedanjim predsednikom, voditeljem, če želite, Stalinom, ki je imel zelo jasne ambicije, da se nekateri vplivi, pa tudi teritorij te države razširi tudi na Zahod. Jasno je bilo tudi, da Zahod v tistem trenutku je imel težave soočanja s tem dejstvom in edina možnost pravzaprav balansiranja moči v tistem času je bila, da se vse ti obrambni napori in pa obrambne kapacitete, ki so jih države imeli na razpolago, združi v neko skupno organizacijo. Najprej se je podpisalo sporazum BTO, organizacija Bruseljskega sporazuma leto pred tem, ki je najprej povezala evropske države, ampak zelo zgodaj je bilo jasno, da bo potrebno povabiti tudi države preko Atlantika. Najprej Združene države Amerike nad tem niso bili navdušene, ampak potem, ko so se pokazala težnje Sovjetske zveze, da je stvar zelo resna in tudi predsednik tedaj v Združenih državah Amerike, Harry Truman je ugotovil, da nekaj bo potrebno storiti in prišlo do zavezništva, katerega ste povedali, torej aprila 1949 so podpisali Washingtonsko listino, s čimer se je tudi NATO rodil. Temeljni napor in cilj je bil, da se dejansko združi kapacitete in se ustavi ta pritisk, ki je prihajal iz vzhoda, da se tudi neutralizira težnje tedanjega voditelja, torej Stalina, pa tudi kasneje se je pokazalo, da je NATO prerasel te okvirje, dan danes NATO ni več samo obrambna organizacija, v NATO se pogovarjamo o marsičem, verjetno bo tudi nekdanji veleposlanik še kaj več o tem spregovoril, gre tudi za organizacijo, kjer se pogovarjamo o varnosti, širšem pomenu besede, torej o politični varnosti, pogovarjamo se o načrtovanju na obrambnem področju, pa tudi o politični komponenti, torej o vladavini prava, človekovih pravicah in tako naprej. Tako da stvar je prerasla te okvirje in je prav tudi tako, namreč geopolitične razmere so silile zavezništvo v preoblikovanje tudi v tem kontekstu. Kako pa je, na primer, vojna v Ukrajini vplivala na Zvezo NATO in na odnose z Rusijo, gospod Kacin? Vojna v Ukrajini je samo zadnji korak eskalacije strani Ruske federacije, ki je pravzaprav sodu izbila dno. Tako kot se bom vrnil na sam začetek. Po vojni, ko se pojavi Atlantska listina, je to bolj en mehanizem, poskus, da se ustvari nekaj kot nadgradnja Združenih narodov v tistem času, da bi pravzaprav našel neko politično rešitev. In ko je podpisana tega 4. aprila 1949, mimo grede bil sem na 70-letnici, ki smo jo proslavljali leta 19 v Washingtonu, v kongresu, se je to pravzaprav videlo kot prazen papir. Potem pa se je pol leta potem, oziroma še manj, točno je avgusta, 29. avgusta 1949, zgodila prva ruska jedrska bomba.
Ko je prišlo do te jedrske eksplozije, je bil to popolna streznitev. Predtem se je že pojavila berlinska kriza, morali so logistično podpirati Berlin. Nekdanji štirje veliki zavezniki so se znašli na povsem drugih straneh in de facto se je začela hladna vojna, ki je trajala dolgo, dolgo časa, do padca berlinskega zidu. No pa če zdaj govorimo o tem, kaj se je zgodilo v zvezi NATO v povezavi z Ukrajino, bi rekel, da se je najprej zgodila kriza leta 2008, jeseni, avgusta, po koncu našega prvega predsedovanja Evropske unije, ko je predsedovala Francija, je prišlo do vojaškega posega v Gruziji. To je bila zelo mučna situacija, takrat je bil predsednik Putin na olimpijadi v Pekingu in ni bil predsednik države. Predsednik države je bil Medvedov, on pa je bil predsednik vlade. No in ko se je pač ta kriza zgodila, ko so se začeli prav srditi boji, je predsednik Sarkozy, predsedniški sistem iz Francije in predsedniški sistem v Rusiji, dejansko je bila pa takrat moč v Pekingu v rokah Putina, odpravil v Moskvo in oba skupaj, formalni predsednik Medvedov in francoski predsednik, sta mirila Putina več kot pol ure, da so se sploh lahko začeli normalno pogovarjati. Putin je bil odločen, da bo šel v Gruzijo in da bo s predsednikom Šakašvilijem obračunal sredi Tbilisija. No, potem pa sledijo drugi problemi. Jaz se bom stvari lotil s tem bolj dramatičnim delom. Nikoli ne smemo pozabiti, da se je Rusija odločila in je na ozemlje pod nadzorom Ukrajine poslala protiletalsko raketo, s katero je se streljila malezijsko letalo z 298 potniki in člani posadke. Skoraj 200 ljudi je bilo z nizozemskim državljanstvom, samo zato, da bi Ukrajino obtožila terorizma. To govorim zaradi tega, ker pri nas imajo mnogi težave, ko kdo predlaga, da bi razglasili Rusijo kot državo, ki sponzorira terorizem. No, v nadaljevanju se je zgodila tudi zasedba Krima. Putin se je preprosto odločil, nekaj časa so bili tam majhni zeleni, brez oznak, brez činov, brez oznakov pripadnosti in potem naenkrat Krima ni bilo več v Ukrajini, ampak so ga dobesedno zasedli in odrezali. Takrat je Zveza NATO rekla dovolj je. In takrat je prišel tudi generalni sekretar Jens Stoltenberg, ki je tam še danes. In vso to dolgo obdobje, ki traja zdaj že 8 let, je pravzaprav obdobje, ko se NATO aktivno odziva na rusko agresijo v Ukrajini. To, kar se je zgodilo februarja lani, je samo zadnji korak. Najprej smo ugotovili, da so poleg Ukrajine najbolj ogrožene baltske države in zato smo na Poljsko in v baltske države poslali bataljone predne obrambe. Slovenija je sodelovala tukaj do vsega začetka. Šli smo v Latvijo, v Adaž. Tja smo prvič poslali enot RKB, radiološko-biološke kemične zaščite. Potem pa se je po tem, kar se je zgodilo lani, odločilo, da je potrebno v vseh državah predne linije okrepiti obrambo, preventivno delovati, imeti zadostne odzivne sile in taki bataljoni so se pojavili potem v lanskem letu tudi na Češkem, na Slovaškem, na Madžarskem, v Romuniji in v Bolgariji. Ves ta čas tudi letalstvo iz držav članic rotira po teh državah, imamo okrepljeno protizračno obrambo in v tem trenutku imamo že novo zaveznico, Finsko, 31 držav je v zavezništvu in pričakujemo, da bomo do junija dobili tudi Švedsko. Pred dvema dnevoma je bil dosežen pomemben geopolitičen strateški kompromis, dogovor med ZDA in Turčijo, ki bo Turčiji omogočil, da modernizira svoja letala. Skratka,
lahko bodo dvignili na višji nivo, upgradeali letala F-16 in ocenjujemo, da bo to zadosten kompromis, da bi tudi Švedska do vrha, ki bo v eni od baltskih držav, do takrat postala zaveznica. 32 držav je v tem trenutku soočenih z provociranjem in z agresijo Rusije, ki jo je potrebno spametovati, če ne bo šlo drugače, pa prisiliti, da se vojaško umakne. Gospod Kajzer, pa mislite, da bi do odločitve Finske in Švedske prišlo tudi v primeru, da Rusija ne bi napadla Ukrajine? Ja, še enkrat lep dober večer. Zelo zanimivo to, kar je povedal gospod Kacin, seveda se s tem strinjam. Ne? Mogoče bi dodal samo to, da dejansko de facto vojna oziroma agresija Rusije na Ukrajino se je pričela leta 2022, ampak to, kar je gospod Kacin povedal, dogodki, ki so dejansko pripeljali do začetka vojne, jaz to vidim z zasedbo Krima leta 2014, in potem posledično s stopnjevanjem jaz sem bil veleposlanik na Finskem od leta 2008 do 2012, kjer je bilo takrat dejansko težko predstavljivo oziroma malo verjetno, da bi se Finci odločili čez noč, da bi postali članica NATO. Zaradi zgodovinskih okoliščin in dejansko neke vseeno minimalne predvidljivosti v odnosih z Rusko federacijo. Vi veste, da sta se finski predsednik in ruski predsednik vedno dvakrat letno sestajala, ne, v Sankt Petersburgu ali v Helsinkih. Potem je pa dejansko za to brutalno agresijo, jaz verjamem, da že prej, ker Finska, gospod Kacin lahko pove, v kakšnem svojstvu je sodelovala z zavezništvom, ni bila polnopravna članica, ampak kompatibilnost vsega je bila dejansko že tako rekoč na ravni članstva v NATO. Po začetku agresije, jaz sem bil večkrat v stiku z mojimi kolegi, ki so bili, ne nazadnje je aktualni ambasador Finski v Washingtonu, nekdanji ambasador Finske v Moskvi, prej je bil zunanje politični svetovalec predsednika Sauli Niinistöä, da so Finci sprejeli odločitev, da je situacija dejansko eskalirala do te mere. Zdaj, mogoče bo to se slišalo dramatično, da je evropska varnostna arhitektura, ki je bila postavljena ne nazadnje s helsinško listino, tako načeta oziroma tako se strani Rusije dejansko uzurpirana, da je potrebno storiti ta korak in tudi formalno zaprositi in dejansko tudi postati članica NATO. In jaz se strinjam, kar je povedal gospod Kacin, da bodo poletje oziroma do jeseni tudi Švedska kot prva finska soseda, ker sta se Finska in Švedska na nek način vse skozi gledale v paketu, ne? Tudi zaradi zgodovinskih in ostalih okoliščin. Tako da odgovor na vaše vprašanje seveda, to je bila dejansko kot pika na i. In Finska, mogoče da je bila malenkost skepsa, jaz sem bil v Združenih državah, ker sem se z različnimi krogi pogovarjal, kaj dejansko Finska lahko prinese članstvo, ne, tako v ognjeni moči oziroma v vojaškem in ostalih pogledih, ampak tukaj je bilo debate hitro konec, ne, ker Finci so že dejansko pred samo učlanitvijo dosegali, jaz mislim, da 2%, če ne celo več kot 2% družbenega bruto produkta za obrambo. Tako da Finska je zdaj polnopravna članica in jaz mislim, da smo jo mi z veseljem sprejeli med se. Kako pa mislite, da se bo na to odzval Vladimir Putin, dr. Predelič? Ja, jaz bom rekel, to je pač dejstvo, tle se nekaj več slepomišiti. Mislim, da s tem, ko postane država članica, iz tega izhajajo pravice in dolžnosti, to mogoče tudi dostikrat malo zanemarimo v Sloveniji. Namreč mi veliko krat govorimo predvsem o pravicah, pa malo manj o dolžnostih, ampak mogoče kasneje še o tem, kakšno rečemo. Dejstvo je, da takoj, ko država članica postane polnopravna članica, seveda uživa potem zaščito po 5. členu, ta 5. člen je kristalno jasen, torej napad na katerokoli izmed držav članic pomeni napad oziroma se razume kot napad na vse, na celotno zavezništvo. Brez dvoma se je tukaj varnost Finski povečala in to dejstvo bo treba seveda sprejeti kot takšno. Jaz mislim, da kakšna provokacija v tej smeri tudi se strani Putina ne oziraje se, da je popolnoma nepredvidljiv, to se verjetno vsi strinjamo, bi bila pa verjetno korak predaleč, da bi se lahko okrog tega kaj hecal. Tako jaz trdim, da je ta odločitev bila premišljena, smiselna, modra,
In tudi konec koncev nujno potrebna, ker tako kot je bilo že povedano pred menoj, zbudili smo se v novo realnost, v tej realnosti predvidljivosti praktično ni in edina predvidljivost je, da se sam pripraviš na najslabše in Finska je seveda to storila v polni meri. Ali pa obstaja možnost, da bi se Ukrajina pridružila zvezi NATO, gospod Kacin? Torej, jaz bom pač izkoristil priložnost, pa bom rekel, da se tudi profesori mednarodnih odnosov, pa če tudi so trenutno evropski poslanci, lahko tako motijo, da je mene sram poslušati te nebuloze, ki jih je izrekel naš poslanec te dni, da ne vidi realne možnosti, da Ukrajina postane članica zavezništva. Kot je rekel kolega, nihče si ni predstavljal, da bi Finska postala zaveznica, pa se je odločila. Švedska po stoletjih, ko je bila neutralna, ampak kot oni pravijo, vojaška neuvrščenost je neodgovorna v tem trenutku. Vojaško se je treba uvrstiti, če hočeš zagotoviti mir, stabilnost in predvidljivost v prihodnje. Vsak evropski politik, ki je dovolj zrel, da razume, zakaj gre, ponavlja, da Ukrajina bije boj za evropsko prihodnost, evropsko demokracijo, za evropske vrednote. Taka država ne more sama obstati med NATO-om in med Rusko federacijo. Potrebuje varnostna jamstva. In najmočnejše varnostno jamstvo je zagotovo članstvo. Ampak preden sta Finska in Švedska postali zaveznici, sta bili tudi že privilegirani partnerici. To je poseben status, ki jim ga da Zveza NATO z soglasjem vseh držav članic, kjer se odloči tudi o tem, do katerega ranga informacij se deli z njimi. In mi smo imeli že skupne vojaške vaje, na katerih so sodelovala tudi švedska in finska letala, smo uporabljali tudi njihov akvatorij, njihov zračni prostor, se medsebojno dopolnjevali, tako da Ukrajina bo brez dvoma članica Zveze NATO ali pa je ne bo. To so dejstva, ki govorijo o tem, kako se je svet do zdaj spremenil. In zagotovo, ko zavezništvo podpira celovitost in suverenost Ukrajine, govorimo o Ukrajini vključno s Krimom. To je območje, ki ga je potrebno varovati, ki mu je potrebno pri obrambi pomagati in to je nova varnostna arhitektura. Če nekateri v tem trenutku zaradi notranje političnih potreb in lastnega preživetja tega ne morajo priznati javno, pa vendarle v Rusiji tisti, ki so odgovorni, vedo, zakaj gre. Mene ne skrbi, ko predsednik Medvedov svojo zavezanost in poslušnost predsedniku Putinu podčrtuje z grožnjami z jedrskim orožjem. Ampak dokler zadnji veleposlanik pri NATO, Aleksander Gruško, ki je eden od šestih namestnikov zunanjega ministra in je pristojen za Združene narode, za Evropsko unijo in tudi za Zvezo NATO, namesto, da bi grozil z jedrskim orožjem, pove, da se bo po učlanitvi Finske v NATO morala Rusija ustrezno odzvati in vojaško zavarovati mejo z Finsko, je to veliko bolj racionalna in odmerjena beseda, je sporočilo, ki ga je potrebno upoštevati in na njem graditi naprej. Ne pa panično se odzivati ob provokacijah, ki so iz Moskve sporočene vedno samo zato, da bi psihirala prebivalstvo zaveznic in poskušala s tem poglobiti krizo v katerikoli od držav članic in pripeljati do destabilizacije in do padca katere od vlad. To je naš problem. Vse države, vse zaveznice smo demokracije. Smo zavezani transparentnosti, drugačnemu vladanju.
imamo omejeno število mandatov in podobne stvari. In vse to diktator na oni strani, oziroma kot bi rekel Reški, let 3, onaj mali psihopat, izkorišča in poskuša vzpostaviti razdor in destabilizirati tiste, ki podpirajo Ukrajino. Če se Ukrajina pridruži NATO in je v tem času še vedno okupirana strani Rusije, kaj bi to pomenilo za zvezo NATO? Bi se znašla v vojni, gospod Kajzer? Ja, tudi, gledajte, jaz verjamem, da se bo ta vojna končala in da bo Ukrajina uspela osvoboditi vsa svoja ozemlja, ker to je edini predpogoj, da se vse v minimalni meri vzpostavi evropska varnostna arhitektura nazaj do te mere, da se spoštujejo meje suverenih držav, ne? Ker vkolikor se pristane in na nek način leta 2014, ko se je začela ta vojna, no, recimo že 2008 za tisto agresijo na Gruzijo, so bili ti temelji na nek način se strani Ruske federacije preizkušanja, ne? Jest možnosti, da bi se Ukrajina zdaj v tem trenutku, to so špekulacije, ne? Ampak kar je gospod Kacin povedal, to na nek način kar a priori izključevanje možnosti, da Ukrajina postane članica NATO. Ukrajina kot demokratična država se lahko odloči, komu se bo pridružila. Ne? Večkrat se je postavilo vprašanje, jaz sem poslišal pogovore tudi v Washingtonu, ne? Češ v smislu, to je bilo veliko te ruske propagande, ne? Zelo ciljane, da so se pač Rusi počutili tako ogrožene in da so pač zaradi tega morali intervenirati. Ne? Oni to gospod Putin, mislim, da še zdaj to imenuje specialna operacija, ki zdaj traja že, to je agresija, to ni nobena specialna operacija, ne? Da se skratka Ukrajina obrani in naša naloga, ker tukaj se, tako kot je rekel gospod Kacin, jaz se tukaj strinjam, dejansko brani prihodnost Evrope. Potrebno se je zavedati, da NATO ni neka vojaška organizacija v smislu različnih ideoloških tipov držav. Mi smo tukaj na istih vrednostnih temeljih, ne? Svobode, demokracije, spoštovanja, tudi individualne osebnosti in tako naprej. Tako da na vaše vprašanje jaz ne bi špekuliral, da bi Ukrajina zdaj postala članica NATO. Zagotovo verjamem, če se bodo Ukrajinci in verjamem, da je na njihovi strani zdaj še posebej velika volja, da se vzpostavijo kot demokratična država in da postanejo tudi članica NATO in se s tem na nek način tudi zagotovijo varnost. Varnost pa predvsem sami, ne? Ker varnost kot taka, kolega boste svoja povedala, ne pride iz, ne vem, zraka, ne? In za varnost je treba tudi na nek način ne samo varnostno kulturo, ampak predvsem poskrbeti tudi za vse oblike varnosti. Ne? Če je bila včasih najbolj relevantna tista vojaška oziroma v smislu vojaških sredstev, vi ste se pogovarjali tukaj, če se dobro spomnim, tudi v kibernetski varnosti in vseh drugih oblikah, ki zdaj pač ogrožajo demokratične sisteme. Ne nazadnje tudi kako bi se temu reklo, fake news, oziroma razno razne načine, da se spodkoplje zaupanje javnosti v demokratičnih državah. Kako pa se NATO pripravlja na te nove oblike varnostnih groženj, dr. Prebelič? Ja, zdaj, mogoče bi nadaljeval tle, ker je bilo ena dobra istočnica, namreč za varnost je treba v resnici najprej začeti pri sebi. To in to je tisto, kar sem že uvodoma ali pa vmes nakazal, namreč NATO kot takšen, kot organizacija, seveda je zavezan k temu, da te kapacitete spodbuja, da jih recimo temu išče sinergijske učinke med njimi in tako naprej, ampak vendar, NATO sam v osnovi nima vojske, vojsko ima države članice. In to je treba večkrat povedati. Namreč včasih se ustvarja neko prepričanje, saj jaz imam tako občutek tudi v Sloveniji, da je dovolj biti v klubu, a ne? In potem, ko si v klubu, potem pa seveda bodo drugi poskrbeli za tebe. To ni članstvo NATO. Članstvo NATO predvideva, da moraš izgraditi svoje kapacitete najprej sam in seveda tudi ne prispolniti obljube, ki si jih dal, logično, pri tem, ko boš izgradil kapacitete, ker namreč te kapacitete bodo predstavljale kapacitete vseh, ki so v zavezništvu. In če bi vsi razmišljali tako, da bo nekdo tretji poskrbel za nas, potem preprosto NATO ne bi funkcioniral. In to morda velja večkrat spomniti, tedaj, ko se v Sloveniji pogovarjamo, je to neka nujna naložba ali ni. Še enkrat gre za varnost, se začne doma, v svoji državi in ta varnost se potem lahko nadgrajuje v mednarodnem okolju.
Zdaj, kar se tiče kibernetskih in drugih oblik varnosti, seveda NATO se prilagaja tem izzivom in to na tem področju so narejeni koraki v pravo smer, ampak spet se vračam na začetek, doma je potrebno najprej postaviti stvari tako, kot se zagre in jaz mislim, da na strani naše države, torej pri izgradnji obrambnih sposobnosti, pa tudi na področju informacijske varnosti, ostaja veliko nedorečenega oziroma veliko prostora za izboljšavo, da ne bom grob. Tukaj mislim, da bi bilo smiselno biti bolj aktiven in izgraditi stvari bolje, ker samo na ta način smo lahko tudi verodostojen partner. Jaz mislim, da nekaj ugleda, žal je bilo zgubljenega v tem času zaradi vedenja, kakršno je bilo, ampak kot rečeno, mislim, da če bomo zdaj postopili v to smer, kar je tudi nakazano, jaz upam, da bo kaj od tega tudi postalo meso, bodo nekatere stvari tudi izboljšane. Gospod Kacin, se strinjate? Ja, zdaj ne gre samo za Zvezo NATO, ki je čezatlantska organizacija, kjer sodelujejo tudi ZDA in Kanada, ampak gre predvsem za evropsko obrambo. Vojna v Ukrajini je pokazala, da je zelo težko se boriti proti Ruski federaciji z ruskim orožjem in ruskim strelivom. Zato se zdaj dogaja v Ukrajini pravzaprav prehod iz ruskih standardov na NATO standarde. V Evropi je zdaj zelo malo držav, ki še imajo kapacitete za proizvodnjo streliva 122 mm ali pa 152 mm, kar so ruski kalibri za težka orožja in topništvo igra tukaj izjemno pomembno vlogo. Zato je potrebno to topništvo zamenjati z NATO-vimi standardi, hkrati pa na NATO strani povečati proizvodnjo in zaloge našega streliva, naših kalibrov za skupno evropsko obrambo. To, kar se dogaja, je pravzaprav opolnomočenje evropskih zaveznic na evropskem kontinentu, ki se morajo usposobiti za zadostno proizvodnjo lastnega orožja. Red bi spomnil nekaj drugega, kar večina ljudi hitro pozabi, ko je bila libijska kriza in je bilo potrebno vojaško posredovati, je prva posredovala Francija in je po dveh tednih morala priznati, da nima več nobenega streliva letalskih bomb in raket, da so vse zaloge porabili in potem so morali Američani odstopiti zaloge tukaj v Evropi. Že takrat je bilo jasno, da Evropa z preniskimi obrambnimi izdatki pravzaprav ustvarja primerjalne prednosti svojih gospodarstev na svetovnem trgu, ko za lastno obrambo daje manj, kot bi morala. In čeprav je bila Švedska neutralna in zelo malo ljudi to ve, ampak v libijski krizi so bili v zraku tudi švedski gripni. Pa je neutralna država, pa je sodelovala v tej mirovni operaciji. Skratka, zdaj se dogaja pravzaprav opolnomočenje Ukrajine, ki se bojuje po NATO standardih. Prva in največja vrednota v NATO standardih je človeško življenje. Kar pomeni, da vsakega borca, kjerkoli se že pojavi in se bojuje, ga ves čas na nek način podpira zavedanje, da bodo njegovi nadrejeni storili vse, kar je v njihovi moči, da ga izvlečejo, če bo ranjen ali pa če se bo nekje znašel v težki situaciji. To je nekaj čisto drugega v primerjavi z rusko filozofijo, kjer življenje ne šteje nič in pošiljajo te svoje mobilizirance gole in bose, da v prispodobi govorim čez čistino in imajo enormne žrtve, tudi trupel ne prevzemajo, ne pokopavajo. To je nekaj, kar je civilizacijsko povsem drugo, kamor pa v primerjavi s tem, kaj so naše skupne vrednote. Zato bom rekel, da rečem nekaj prijaznega o predsedniku Trumpu. Tisto, kar nam je Trump ponavljal, 2%, na zaprtih sejah pa 3%, počasih celo 4%, je bilo zelo zdravilno, je bilo zelo vizionarsko, in zelo jasno govori o tem, da kadarkoli ZDA niso prišle pravočasno na pomoč v Evropi, smo mi v Evropi zamudili priložnost, ali pa da rečem lepo po slovensko, smo zasrali vsako stvar.
In Američani so nas reševali za svojimi ekspedicijskimi korpusi v prvi svetovni vojni, v drugi svetovni vojni in tudi zdaj. Velik del obrambe temelji na prihodu ameriških čet za hitro posredovanje, ki nas podprejo na ključnih smereh. Da ilustriram. Poglejte, ena Kanada ima toliko prebivalcev kot Poljska, 40 milijonov. Pa mora Kanada voditi bataljon v Estoniji. Ena Kanada, 40 milijoni, z one strani Atlantika, vodi bataljon, ni v Estoniji, ampak je v Latviji, kjer smo tudi mi, se upravičujem. V Estoniji so Britanci. V Litvi so Nemci. Na Poljskem so Američani. Skratka, dve zaveznici z one strani sta tukaj navzoči z svojimi vojskami, pri nas pa še vedno imamo ljudi, ki razmišljajo, mi lahko prispevamo en vota, imamo lahko koga, ki je v poveljstvu. Joj, pa oni so tisoče kilometrov stran, pa se čutijo odgovorni za evropsko varnost in evropsko stabilnost. Torej, Ukrajina se bori po NATO standardih, uvaja te standarde v praksi in je sestavni del našega civilizacijskega, miselnega, geopolitičnega razmišljanja in zato lahko mirno še enkrat ponovim. Ukrajina bo zaveznica ali pa je ne bo. Ampak bo. Zaveznica bo in Ukrajina bo in je. Koliko pa Slovenija prispeva k zvezi NATO in tudi kaj pravzaprav Združene države Amerike pridobijo s članstvom v NATO, če so prav one ena največja sila, ki tudi največ finančno prispeva k zavezništvu. Gospod Kajzer. Jaz se pridružujem temu, kar je povedal gospod Kacin, pa tudi kar je povedal dr. Prebilič. Mi moramo storiti več za dvig naših in kompetenc in kredibilnosti kot članice zavezništva NATO. Mogoče samo en medklic, ne da bi zdaj na nek način evropsko stran jemal v bran, ko se je začela ta brutalna agresija februarja lansko leto, jaz sem bil v Washingtonu na veleposlaništvu in ustvarjal se je takrat vtis, mislim, da je bilo tudi v medijih, da ameriška stran omahuje, kaj dejansko ukrepati. Ustvarjal se je vtis, potem je bilo tudi v javnosti tisto famozno sporočilo predsednika Zelenskega, češ ne pošiljate mi prevoza, pošljete mi orožje. Ne? In takrat so dejansko trije voditelji oziroma predsedniki vlad iz Srednje Evrope stopili naprej. Spomnite se tega prvega obiska, ki je bil potem marca, mislim, 14. marca v Kijevu. Ne? Tam je imela seveda, mislim, da je zanč nekdani predsednik vlade Janša rekel, da je seveda Poljska odigrala ključno vlogo, kar se tiče logistike. Ne? Ampak takrat je bil dan tudi signal, ki je na nek način, jaz verjamem, potem tudi ameriško stran streznil, da je po domače povedano vrak vzel šalo, da enostavno Ukrajine ne moremo prepustiti ukrajinskega naroda samim sebi. In potem je dejansko zaživelo oziroma se je živelo, ampak je v praksi se pokazalo to transatlantsko zavezništvo, seveda, Združene države so nekje v mestu tudi kakšni očitki, če še Evropa bi lahko dala več, ne, sploh kar se tiče zdaj lethal oziroma teh oborožitvenih sistemov v Ukrajini. Ampak zdaj, da se vrnemo na Slovenijo, jaz verjamem, da tudi pri nas je zdaj kristalno jasno, da NATO ni neka, ne vem, ne bodi ga treba, da ni to dilema med topovi in maslom, ampak da je NATO veliko več kot to. Jaz mislim, da se mogoče premalo krat pri nas omenjajo tudi druge dimenzije. Mogoče zdaj smo se seveda fokusirali na vojaško, ker je pač aktualna ta brutalna agresija, ampak NATO ima tudi ne nazadnje ta civilno-razvojni, tehnološki, zelo, zelo močan aspekt, ne, ki dejansko države članice pripelje v sodelovanje pri tehnološkem razvoju, ki je seveda uporabno tudi za vojaške namene, ampak hkrati tudi za vse ostale. Tako da
trenutno, kaj se pri nas dogaja, jaz vidim, da se premikamo v pravo smer, ampak seveda bo potrebno dati večji pospešek. Ne bi pa želel zdaj prejudicirati. Gospod Kacin mogoče je bolj kvalificiran, ki bolj pozna posamezne segmente, da lahko pove, kako je zdaj s to bataljonsko skupino, ki se vleče že nekaj časa in z oborožitvijo in tako naprej, kar se pač slovenskega vložka tiče. Prosim, gospod Kacin. No, kot gre za NATO, bi najprej, kar zadeva Ukrajino, povedal, da je po zasedbi Krima NATO zelo hitro reagiral na najvišji možni ravni. Od 9. do 10. julija leta 2017 je Severnoatlantski svet uradno obiskal Kijev. Takrat smo bili stalni predstavniki, veleposlaniki vseh zaveznic v Kijevu, v Vrhovni radi, pri vseh inštitucijah ukrajinske države. Bili smo tudi v tovarni transportnih letal, kjer je ta famozna flota Ruslanov in Mrije. In mimo grede ta 6-motorno največje vojaško transportno in civilno vojaško transportno letalo, ki je izgorelo ob napadu. Bo ponovno zaživelo, še en nedokončan tam čaka in brez skrbi, da bo Evropska unija, nezavezništvo, Evropska unija poskrbila, da bo ta simbol pravzaprav kot Feniks Ukrajine ponovno vzletel. Ko govorimo o slovenskem delu, ne, smo mi ta hip navzoči v dveh bataljonih. V Latviji, kjer je trenutno, prej sem rekel, radiološko-biološko-kemična zaščita v Adažu, je v tem trenutku kar nekaj dolgih cevi. Tam so haubice kalibra 155 mm in je najtežje orožje v podporo tega bataljona, ki je trenutno na voljo v tej enoti. Imamo svojo enoto na Slovaškem, ki nima haubic, je pač drugačnega tipa, ampak to jaz prepustim Ministrstvu za obrambo in Generalštabu Slovenske vojske, da bojo pojasnili, kako in kaj. Tudi vse, kar je Slovenija zagotovila Ukrajini na tem vojaškem področju, je spodobno, če smem tako reči. Začelo se je z lahko oborožitvijo, strelivom. Mi smo iz strateških rezerv prispevali takoj za cel bataljon. Smo poslali cel oklepni bataljon 35 vozil, ki so sicer podobna oklepnim vozilom, ki jih uporablja ukrajinska vojska, ampak ima drugačen nemški motor, je veliko bolj zdržljiva, tudi top je močnejši, kot pa so na sovjetskih vozilih. In ta vozila so bila uporabljena v boju, nekaj izgubljenih, ampak so se zelo izkazala. Teh 28 tankov, T-55S, je v isti brigadi, kjer so tudi ta oklepna vozila, je bilo zaradi tega, ker je to moderniziran tank z zahodnim topom in zadostno količino streliva, elotna je bila namenjena obrambi Kijeva. Zdaj, ko pa se pripravlja na to pomladno ofenzivo, pa se je enota premaknila proti vzhodu. To lahko že povemo, brez da bi karkoli razkrivali na tem področju. In Slovenija je potem prispevala tudi starejše topove, ki jih je imela v strateški rezervi, še iz časa druge svetovne vojne, ampak so zahodni kalibri, ameriške haubice 105 mm, ki smo jih dobili kot pomoč ZDA v času mojega rojstva, sredi 50-ih let. No, to je zdaj staro blizu 70 let. To so še vedno orožja, ki imajo strelivo, za razliko od teh ruskih minometov, topov in haubic, za katere streliva več ni. Čeprav na drugi strani verjetno Slovaška in Bolgarija na veliko proizvajata in zagotavljata, ampak potrebe tega vojskovališča so večje, kot pa so proizvodne kapacitete. Zato ponavljam še enkrat, dogaja se zamenjava z zahodnimi orožji. Ko bo ta vojna končana, praktično nič vzhodnega ne bo več v njihovi oborožitvi. To bo zahodno, logistično podprta in strukturirana oborožena sila,
ki se bo lahko kadarkoli vključila v katerokoli NATO-vo operacijo. Predvsem pa bodo imeli kader z izjemnimi sposobnostmi in izkušnjami pri načrtovanju in vodenju takih operacij. To, kar ta know-how, ki ga imajo zdaj Ukrajinci, je nekaj najbolj dragocenega, kar NATO s tem pridobiva. In to je pravzaprav v tej ključni funkciji odvračanja predsednika Putina ali morebitnih njegovih naslednikov od podobnih nepremišljenih zaletavih dejanj, ki so seveda zelo škodljiva in tragična za Evropo, so pa pogubna predvsem za Rusko federacijo. Namesto, da bi reševala dileme, stiske in dolgoročne demografske travme, ki jih imajo zaradi krčenja prebivalstva in praznenja človeških virov v Ukrajini, se spravljajo na eno od svojih sosed, ki bi lahko bila ne le prijateljica, ampak tudi zaveznica. To je napačen scenarij. To je korakanje nazaj. To je, kot bi rekel, na jugu nekdanje države delovanje v lastno škodo. Vse v korist svoje štete. To, kar se je zgodilo v Moskvi, to na prvo žogo je pogubno za dolgoročno prihodnost Ruske federacije. In prej, kot bodo prišli k sebi in uspeli na kakršenkoli način poskusiti sanirati te napake in se iz tega blata začeli umikati, bolje bo predvsem za njih in najbolj za njih, hkrati pa bo seveda sledila nova faza, to je na eni strani obnova Ukrajine, ki bo zahtevala solidarnost tako zavezništva, predvsem pa Evropske unije, kot na drugi strani, žal, bo potrebna tudi vojaška pomoč za Rusko federacijo, ki jo bo ta vojna resnično izčrpala, tako s človeškimi viri, kot tudi z finančnimi viri. Morate ugotoviti in priznati, da Rusija v tem času tudi tehnološko zaostaja in da zgublja stik z modernim svetom in z modernimi tehnologijami. Stvarijo se vtis, seveda, da se zdaj s povezovanjem s Kitajsko ta deficit zmanjšuje, ampak temu ni tako, ne? No, kako pa vedno večje ambicije Kitajske vplivajo na zavezništvo, dr. Prebilič? Hvala za vprašanje. Morda preden dam odgovor še ena majhna dopolnitev. Seveda smo vse čas imeli v ospredju slovenski doprinos k organizaciji NATO, predvsem skozi prizmo ukrajinske vojne in obrambe le te države, ampak moramo povedati, da Slovenija je bila vse čas zanesljiva partnerica še v nekaterih drugih vsebinah, recimo na področju varovanja miru in varnosti na Zahodnem Balkanu in tako naprej. Slovenska vojska je bila tukaj večkrat in je še vedno poslana na to območje, opravlja zavidljivo dobre naloge, to treba povedati. Jaz bom celo tako rekel, ne, slovenski vojak in vojakinja opravi izjemno profesionalno delo, glede na to, s kakšnim hardverom po domače oziroma opremo rokuje. In to je tisto, kar bi večkrat upozarjam vsakošno oblast, ki je na oblasti. Namreč angažma slovenskega vojaka, vojakinje, kjerkoli, tudi za potrebe miru in tlele gre za jasno mirovne operacije, torej zadej je sklep oziroma odločitev Varnostnega sveta Združenih narodov, tukaj ni kar nekaj, ne? Je potrebno seveda pospremiti tudi skozi prizmo varnosti. To je gospod Kacin prej povedal. Ne? Torej, vsem odločevalcem vedno znova poskušam dopovedati, da ko se odločimo za neko aktivno slovenske vojske, bo to imelo za sabo tudi potrebo ali pa posledico, da kamorkoli gredo vojakinje in vojaki, da so kolikor je seveda varno, možno, opremljeni, zaščiteni in tako naprej, da lahko dejansko izvajo naloge, ki so jim zaupane. Zdaj, kaj se tiče pa Kitajske, seveda, Ljudska republika Kitajska je recimo temu izkoristila priložnost, čeprav gre za to, da Kitajska že ves čas gospodarsko izjemno hitro raste, to verjetno veste, gospodarska rast je bila dolgo časa dvoštevilična, zdaj ohranja oziroma se poskuša ohranja često tozna gospodarska rast. Kledeno skozi ekonomsko perspektivo, torej gospodarsko perspektivo, govorimo o drugem največjem gospodarstvu na svetu, ki pa ima seveda ambicije, da ni samo drugo največje gospodarstvo na svetu, ampak da si poskuša zagotoviti določen vpliv, geopolitični vpliv
v našem prostoru. Torej, gre za to, da Kitajska jasno izkazuje določene namene in namere, ki niso vselej najbolj prijateljski in najbolj mirni. Gre za to, da seveda vse ozira proti Tajvanu, da posega v pacifiški prostor in seveda tukaj se stvari bistveno zapletajo. Druga stvar seveda pa je, in to je tudi treba povedati, če želite, da imate močno vojaško komponento, morate seveda pred tem imeti močno gospodarsko komponento in ta gospodarska zdaj omogoča investiranje, izdatne investiranje v primeru Kitajske. Mislim, da so zdaj dosegli proračun 250 milijard, kar pomeni so drugi največji obrambni proračun na svetu. Je sicer res, da je tehnološka razlika med tem, kaj zmore njihov obrambni sistem napram recimo še vedno superiornemu ameriškemu sistemu velike, torej v korist Združenih držav Amerike, ampak razlika se pomanjšuje in seveda v tem v prostoru regije seveda Kitajska jasno kaže interese, da preraste te okvire in da postane pomembna ali pa celo najpomembnejša partnerica v tem kontekstu. Tako da NATO v tem pogledu sicer neposredno nima, bom rekel, stika, če se malo tako posredno pa seveda ima, ker dokler so Združene države Amerike članice zavezništva, je to tudi na nek način o prostoru, v katerem sega naš zaveznik in seveda, kar se zaveznikom dogaja, ima neko refleksijo tudi na samo organizacijo. Mislim, da je tudi dokumentacija, ki nastaja, strateška dokumentacija na NATO, to že zaznala, kar se dogaja s stranilske republike Kitajske, namreč ta penetracija, ki se dogaja od gospodarske, kakor tudi do vojaške, sploh na afriški celini, kaže te namere, da so stvari drugače želijo postaviti in seveda te stvari ne smejo biti spregledane in na njih se moramo odzivati in pravočasno pripravljati. Sicer nas bodo stvari se lahko prihitele v neki fazi, ko nam to ne bo prijetno. Gospod Kajzer, kako vam menite, da ta rivalski odnos med Združenimi državami Amerike in Kitajsko vpliva na zavezništvo? Ja, jaz ne bi rekel rivalski. Zdaj se tukaj že nekaj časa, jaz mislim pa, da od samega začetka, mogoče, da smo živeli en določen čas posebej v dobi hitre globalizacije, v nekem navideznem prepričanju, da se bo tudi Kitajska, pa ne nazadnje tudi Rusija. Danes sem poslušal diskusije o ravnanju nekdanje nemške kanclerke Merklove vizavi Rusije, kje je šlo narobe. Zakaj smo dopustili, da je prišla stvar tako daleč. Ne? Najverjetneje smo vsi, oziroma ne vsi, določeni živeli v nekem prepričanju, da se bo z gospodarsko kultivacijo, z prevzemanjem teh standardov, na nek način tudi ta njihov vrednostni sistem prilagodil nekemu normalnemu, če smem temu tako reči, sistemu, ki ga zahodnoevropska pač civilizacija na nek način pooseblja. Ne? Spoštovanje posameznika, rules-based international, se pravi mednarodna ureditev, ki temelji na pač mednarodnem pravu in na nek način tudi znotraj, zdaj govorimo o Kitajski in Rusiji, ampak zdaj se je pokazalo, da temu ni tako. Ne? Kitajska ima seveda svoj civilizacijski model. Nekateri zdaj zopet jemljajo v roke knjigo, zdaj že pokojnega profesorja Huntingtona, ki jo je napisal leta 96, nekateri je ne marajo, ampak jaz verjamem, da je zanimivo tisti, ki še niso prebrali, da jo preberejo. Ne? Govorimo o tej knjigi Trg civilizacij in na nek način preurejanje svetovnega reda, da smo zdaj v tej točki, kjer dejansko vidimo, da se skuša ta mednarodni red, ki je bil vzpostavljen po drugi svetovni vojni, pač na nek način obrniti nazaj. Ne? Slišal sem v tej diskusiji, da bi morali biti takrat zelo pozorni, ko je gospod Putin izjavil, da je propad Sovjetske zveze največja geopolitična, geostrateška katastrofa, ki se je zgodila po drugi svetovni vojni. Ne? Takrat je bilo verbalno nakazano, da bojo te ambicije, pač jih bo poskušal uresničiti. In to so ambicije, ki grejo direktno na škodi, jaz bi rekel, nekemu normalnemu civilizacijskemu okviru, da se bi ponovno vzpostavile neke vplivne sfere, kjer seveda bi tisti, ki bi obladovali te vplivne sfere, imeli popolno moč in oblast početi karkoli. Ne. Zdaj smo na tej prelomni točki,
In jaz globoko verjamem, da zahodne zaveznice, mi smo del zahodnih zaveznic, včasih se ustvarja vtis, poslušam kakšne debate, kot da smo se vrnili nazaj v tiste čase, ko smo živeli v tem tako imenovanem neuvrščenem balonu. Ne? Tega časa ni. Mi smo vrednostno, Slovenci se opredelili, ko smo vstopili v NATO in Evropsko unijo in zdaj smo del tega sveta. In zatem s tem moramo dejansko računati in tudi kredibilno delovati. Ne bi se pa želel spuščati zdaj v špekulacije za Kitajsko. Kitajska ima seveda svoje legitimne cilje, ne? Ima drugačne civilizacijske vrednote, ampak jaz nisem popolnoma prepričan, da bo lahko Kitajska z takimi stopnjami rasti najprej nadaljevala. Tudi oni imajo svoje demografske izzive, tudi oni imajo svojo notranjo dinamiko. Je pa potrebno, po moje, vzpostaviti okvir in tukaj aktualna ameriška administracija pa verjamem, da bo tudi naslednja delovala na tem, da se vzpostavi nek sistemski okvir, če želite neke kompetitivnosti, ki ne bi vodila v takšno eskalacijo, ki bi pripeljala do neke globalne katastrofe. Gospod Kacin, kako pa komentirate, naprimer, dogajanje v Turčiji v luči tega, da je ena izmed pomembnejših NATO, oziroma najpomembnejša NATO vrednota, tudi demokracija in spoštovanje človekovih pravic. Kako to vpliva na odnose med državami članicami NATO? Preden vam odgovorim na to vprašanje, bi dodal nekaj misli na te zelo dobre istočnice, ki ste jih povedala kolega. Zveza NATO je vzpostavila neposredne odnose tudi z Ljudsko republiko Kitajsko. Nekdanja namestnica generalnega sekretarja NATO, ki je zdaj profesorca na Univerzi Stanford, Rose Gittemüller, je v funkciji namestnice obiskala Kitajsko in imeli smo neposredni stik, ker smo jasno povedali, da Kitajske ne vidimo kot nasprotnike, ampak jih vidimo kot tekmece. Kitajska tekmuje z vsemi. Stvari se drastično spreminjajo. Najprej nekaj v Rusiji, po demokratizaciji Rusije, po prihodu Jelcina, po koncu te perestrojke, ko so ljudje prvič dobili osebne izkaznice, so lahko začeli prosto potovati po Ruski federaciji. In posledično so vsi tisti, ki niso mogli in smeli iz Sibirije, lahko šli tudi v evropski del. In Sibirija se je spraznila. Če bi jaz bil v Kremlju, se ne bi ukvarjal, ne z Ukrajino, ne z NATO, ukvarjal bi se s Sibirijo. Delovne sile tam ni, delovna sila je Kitajska, točnih podatkov, koliko jih je, tam ni, ampak jaz bi si upal podpisati, da je v Sibiriji več Kitajcev kot Rusov. V tem trenutku. Kitajska veliko govori o Tajvanu, ampak mene bolj skrbi, kaj se dogaja severneje. In kaj se dogaja na morju? Kitajska je trgovska prva sila, vse logistične poti, tako po morju, kot v dobršni meri, zdaj tudi v zraku, ko gre za svilene poti, obvladuje Kitajska, kitajsko gospodarstvo, kitajski finančni sistem. Vprašanje proste plovbe po Pacifiku je ključno vprašanje delovanja vseh teh gospodarstev. In celo Pariz razume, da so se Avstralci odločili za ameriško tehnologijo, ko gre za podmornice z jedrskim pogonom. Skratka, kdor bo obvladoval te pomorske poti, bo omogočal ali pa onemogočal delovanje drugih gospodarstev. In ko sem še jaz bil v NATO, smo že imeli briefinge naših strateških partneric, Koreje, Južne Koreje, Južne Koreje, Japonske, Avstralije in Nove Zelandije. Država tam spodaj, Nova Zelandija, se zdi zelo daleč in osamljena, nima velikega vojaškega potencijala, ampak je vseeno za nas zelo pomembna. In vse, kar smo se v Evropi naučili v teh 70 in nekaj letih, je zelo pomembno in je zelo zanimivo za te države v Aziji, kajti tudi tam ugotavljajo, da skupaj zmorejo veliko več
in povezovanje tudi na tem obramnem področju in sodelovanje in racionalizacija pri razvoju, proizvodnji oborožitve je pomemben korak naprej. Vprašala ste me nekaj o Turčiji in zdaj vam bom nekaj povedal o ZDA. Zato, ker sem bil tudi 10 let vodja skupine prijateljstva, ko sem bil še v državnem zboru, tako s Kitajsko, kot tudi z Združenimi državami Amerike. In ves čas sem se ukvarjal s to geopolitiko, potem pa v Evropskem parlamentu sem bil pa vsa leta tudi član delegacije za odnose s Korejskim polotokom, Severno in Južno Korejo. In to je tista polarizacija, ki pravzaprav kaže, kje se ta dva sistema najbolj neposredno soočata. No in zato bom zdaj rekel, kaj je bilo ob 70. obletnici. In tukaj to povezujem s Turčijo. NATO deluje na principu konsenza. Vsi moramo biti za, da je karkoli mogoče. In to se je zgodilo v času ameriškega predsednika Trumpa, 70. obletnica, praznovanje organizirala Nancy Pelosi, skupaj z podpredsednikom Pence-om, skratka kongres in senat skupaj, plus generalni sekretar, plus vsi zunanji ministri zaveznic, takrat je bil to dr. Miro Cerar, plus vsi stalni predstavniki. In to je ta happening, ko se po vsaki poglobljeni misli vstane in aplaudira. Ključno sporočilo se glasi. In to je Jens Stoltenberg takrat povedal, po mojem, nekih 6-7-krat. Dobro je imeti prijatelje. In tudi, ko gre za Turčijo, je dobro imeti prijatelje. Turčija je zelo velika, ni pa dovolj velika. In zato verjamem, da je Turčija v vseh teh desetletjih obstoja v NATO razumela, kako pomembna je za zavezništvo. Ves čas, ko so bile te stalne iranske grožnje, ko je bilo vprašanje iranskega jedrskega orožja, je Zveza NATO zagotavljala tudi raketni ščit za Turčijo. Turčija je ves čas protestirala, da se premalo vlaga. Tam sta bila vedno vsaj dva ameriška rušilca z raketnim sistemom za prestrezanje na morju. Bili so Italijani, bili so Španci, bili so Nizozemci, bili so Nemci s patrioti. Celo Turčijo, zlasti vzhodno Nemčijo, smo pokrili s temi oborožitvenimi sistemi, kajti reakcijski čas je tam zelo kratek. In tudi ta sistem, ki je zdaj zgrajen v Romuniji, je tako oddaljen, da vzhodnega dela Turčije ne pokrije. Turčija točno ve, kako zelo pomembna je zavezništvo za njih. Ko pa je kupila raketni sistem S-400 in je uvedla rusko tehnologijo v naš sistem, in pravzaprav, hote ali ne hote, povečala nevarnost, da se naše tehnološke skrivnosti prenesejo na drugo stran, pa je vrag odnesel šalo in potem so se odnosi s Turčijo zaostrili. Tudi, prej sem omenil Rose Gettemüller, ki mi je večkrat ko v šali, ker smo se družili ves čas, tudi zasebno rekla, spet grem v konjo v letalsko bazo, kot babysitter in poskrbela bom za to, da se ne bodo več črno gledali. Takrat so Turki protestirali zaradi nekaterih nemških poslancev turškega porekla in je bila politična kriza napihnjena čezmerno. Danes je tisto ime, ki je bilo najbolj izpostavljeno, član nemške vlade. In Turčija tega ne problematizira. Ukvarja se s Švedsko. Ampak, ko bodo predsedniške volitve za njimi, bo tudi Turčija jasno pokazala, da je verodostojna zaveznica in da bo omogočila pravočasno razširitev tudi na Švedsko. In zavezništvo ji bo omogočilo dostop do novih tehnologij. Vse stvari so med seboj povezane. Ponovil bom še enkrat. Dobro je imeti prijatelje in skupaj zmoremo veliko več. Drugo pa so seveda ti demokratični standardi. V nekaterih državah, bolj ko so oddaljene od jedra,
In tudi mi smo malo oddaljeni od jedra in pri teh demokratičnih praksah marsikaj manjka. Čisto po nepotrebnem mi te protitankovske jarke pri nas poglabljamo in razširjamo in se delimo, namesto da bi se skupaj jasno zavedali, komu je treba v teh trenutkih prisluhniti. In ko gre za evropsko varnost, je treba prisluhniti tistim, ki so v prvi liniji in imajo skupno mejo z Rusko federacijo. Pa da grem po vrsti, najprej je gor na vrhu Norveška, pa potem Finska, pa Estonija, pa Latvija, pa Litva, pa Poljska, pa za njo Češka, pa ni to zdaj meja več z Rusijo, je meja z Ukrajino, ampak Češka, pa Slovaška, Madžarska, Romunija, ki meji na Moldavijo in skozi njen zračni prostor so tudi že letele rakete v Ukrajino in na koncu spodaj Bulgarija, Grčija, Turčija. To je ta del. Seveda pa pol ta druga linija, kjer je tudi Švedska, pa kjer smo mi. Ampak Švedska je nasproti Sankt Petersburgu, Gotland je par sto kilometrov stran. Oni vsak dan vidijo realne nevarnosti, pri nas pa, bom uporabil še enkrat izraz, ki sem ga že rekel, se ukvarjamo s svojim popkom in ga občudujemo in smo prepričani, da je to v tem trenutku geopolitično vprašanje. Ni. Ni. Bolj, ko se ukvarjamo z lastnim popkom, zgubljamo stik z realnostjo, in zaradi tega je prav, da nas od časa do časa vendarle spreleti, da se korigiramo in da zamujeno poskušamo odpraviti. Zdaj smo v situaciji, ko je to ozaveščanje nekoliko boljše, ampak odkrito povem, mene ravnanje levice v tej vladi vedno znova skrbi biti predsednik vlade in talec take stranke, se mi zdi skrajno nevarno. Časi niso taki, da bi se lahko hecali. No, bližamo se koncu oddaje, tako da namesto zaključka damo vsakemu še priložnost, da na kratko povej svojo zadnjo misel in mogoče, kaj si vi želite videti v prihodnosti NATO. Doktor Prebilič. No, jaz mislim, da NATO je še vedno en okvir, brez katerega praktično varnosti v Evropi ni. Gre za pravzaprav edini delujoči okvir. To, kar trenutno Evropska unija poskuša zgraditi, je iskrena namera in je neka želja. In to seveda pozdravljam in je prav, da Evropska celina razpolaga tudi s kapacitetami v smislu zagotavljanja večje samoobrambe in varnosti. Ampak nismo še na tej točki, ki bi se lahko na to tako zanesli, kot se lahko zanesemo na NATO. Mogoče še en medklic, gospod Kacin izpostavil Turčijo. Jaz mislim, da Turčija s tem, ko je v NATO, je vseeno bližje evropskim standardom, kot bi bila ali pa ne bi bila, če ne bi bila v članstvu NATO. Torej, mislim, da NATO je en okvir, znotraj katerega sicer imamo dvignjene obrvi, jaz to moram povedati, tudi sam sem v Svetu Evrope angažiran, kar se tiče demokratičnega napredka v Turčiji, ampak vendar, boljše je imeti nekoga blizu in z njim naslavljati ta vprašanja, kot ne imeti kontakte z njim in s tem tudi posledično ne imeti nobenega vpliva. Tako da jaz mislim, da v tem kontekstu je NATO še vedno institucija, ki funkcionira, deluje, je trenutno najboljše, kar imamo in je prav seveda, da v tem kontekstu doprinesemo k temu, da lahko deluje dobro. Ampak seveda, kako bomo sami doprinesli, je pa predvsem od nas odvisno, ker če me kaj moti me, da vedno znova poslušamo NATO, nekaj od nas zahteva, ni res. NATO nas vedno samo opozarja, kaj bi mi morali, da bi bili boljši partneri. In vedno znova se začne varnost še enkrat doma. Ko bomo to doumeli in razumeli, bo vse skupaj verjetno bolj enostavno. Gospod Kajzer. Jaz se strinjam popolnoma, kar je povedal dr. Prebilič. Dodal bi pa še to, da bi si seveda želel, ne, da Slovenija še ukrepi svojo verodostojnost, mogoče celo na nekih področjih, ki se včasih nekje v ozadju skrivajo. Ne. NATO ne nazadnje predstavlja, to sem že prej govoril, jaz sem imel veliko stikov z poveljstvom za transformacijo v Norfolku, na aktualnih tehnologijah, ne nazadnje na umetni inteligenci, digitalni transformaciji, kjer lahko mi Slovenci z našimi kapacitetami seveda najprej ustvarimo doma nek še večji razvojni potencial, hkrati pa skozi sinergije z drugimi članicami, skozi NATO platformo prispevamo k večji obrambni oziroma tej odvračajoči moči zavezništva, za katerega jaz verjamem, da se bo v prihodnosti še ukrepilo.
se strinjam to, kar je rekel gospod Kacin. Ne samo Ukrajina, tudi druge države, ki bodo želele pristopiti, ki imajo, ki delijo te iste vrednote, jaz verjamem, da si zaslužijo podporo, da se pač učlanijo v zavezništvo NATO. In na kratko za konec, gospod Kacin. Kolega Kajzer je omenil poveljstvo za transformacijo v Norfolku, v Severni Karolini. Tam je tudi baza vseh letalnosilk, ki operirajo v Severnem Atlantiku in v Sredozemlju, se pravi tukaj pri nas, tam je vsa ameriška flota. Pomembno je povedati, da je poveljnik tega poveljstva vedno Francoz. Ja. Torej, prihodnost NATO je položena v roke in odgovornost Francije. General Lavinje zdaj. Tako. Vedno so to praviloma letalski generali. Ja, ja? Naš prijatelj. No. Ampak zdaj bom od tukaj preskočil na včerajšnjo vest našega obrambnega ministra o nakupu 4 protipožarnih letal in morebitnem naročilu še 2. Ljudem je samo umevno, da kupujemo ta letala zato, da bi z njimi posredovali doma takoj, ko pa je ogenj pri sosedih, pa seveda tudi na Hrvaško, tudi v Črnogoro, kjer je recimo NATO pomagal za svojim timom, ki pri teh kibernetskih napadih pravzaprav pomaga posebej manjšim državam. Skratka, tako kot je povsem človeško normalno, da bodo gasilci šli čez mejo, da šla ta letala čez mejo, bi moral razumeti, da ima tudi naša vojska v obrambi naših vrednot in Evrope odgovornost tudi kje druge. In zdaj bomo končno imeli tudi letalo, da jih lahko hitro peljemo ali pa nazaj pripeljemo, če je temu res tako. Skratka, potrebno se je dvigniti malo nad zemljo, iti na Šmarno goro pa pogledati malo okrog. No in zdaj zadnja misel. Gledalci verjetno ne vedo, ampak Slovenija je ena od teh manjših članic, ki smo skupaj financirale tudi 5 velikih izvidniških nadzorniških dronov. To je veliko, ogromno, brezpilotno letalo, razpon kril je 40 metrov, bazirajo v bazi Sigonella na Siciliji. To so letala, ki iz velike višine, dvojno višino letenja civilnih letal, daleč v globino spremljajo, kaj se dogaja na tleh. Lahko pogledamo, kako se širijo poplave, lahko pa pogledamo tudi, kako se čete približujejo Ukrajini in ji s tem omogočamo informacijsko podporo. Vse to pomaga tudi Slovenija. Mi imamo svoje častnike v Sigonelli, tam so analitiki in mi smo del tega. Se pa doma ne zavedamo dovolj, da je tudi od tega, če smo mi ozaveščeni in opolnomočeni in če pri tem aktivno sodelujemo, odvisen tudi skupen uspeh zavezništva pri odvračanju morebitnih novih takih omejenih operacij, ki lahko zadenejo katerokoli drugo državo, ki je žal zaradi geografije bliže temu trenutnemu agresorju, kot pa smo mi. Mi smo ozadej, na varnem, ampak to ne sme biti izgovor, da se lahko pretvarjamo, da nismo del te celine in da ne nosimo te odgovornosti. Spoštovani gostje, najlepša hvala za zelo zanimivo razpravo. Hvala za povabilo. Hvala lepa. Hvala. Drage gledalke in dragi gledalci, vam pa hvala za spremljanje nocojšnje oddaje. Spremljajte nas tudi naslednji teden, ko bomo spregovorili o bioetiki. Hvala lepa in lahko noč.